Skupaj delamo na razvoju ene posebne inovacije. Gre se za inovacijo na področju učinkovite rabe virov in sicer TU Graz in Talum skupaj razvijata solarno-termično aktiviran fasadni panel, ki bo v bistvu doprinesel k večji učinkovitosti stavb, kar se tiče ogrevanja. Tikopro pa v bistvu cel projekt podpiramo v smislu diseminacije, razširjenja informacij, spletne strani in tako dalje. Torej, to gre v bistvu za dolgoročen projekt, verjetno ne, ali je že to integrirano na kakšne stavbe ali je to zgolj še v povoji? V bistvu gre za 24 oziroma 26-mesečni projekt, ki je financiran v okviru Interrega Slovenija-Avstrija. V teh 26 mesecih sta obe podjetji v bistvu razvili prototip, sta ga testirali oziroma trenutno se še tudi testira. Potem produkcija in pa širša uporaba je pa predvidena potem kot follow-up projekt oziroma naslednji projekt, ki se bo začel odvijati v kakem letu ali dveh.